Torej, gospod Bratušek, v bistvu zdaj očitno neka vaša vloga v novi vladni koaliciji vendarle je zdaj dogovorjena, najresnejša kandidatka za ministrico za infrastrukturo. Zdaj to drži, lahko potrdite to novico? Zdaj najprej tudi križanka, dokler niso izpolnjeni vsi kvadratki, ni rešena. In tudi v naši koalicijski križanki vsi kvadratki še niso polni, ampak kar se tiče tega, bom rekla, nekako prvega kroga razgovora o delitvi ministerskih mest, drži, da ministrstvo za infrastrukturo pripade naši stranki in to ministrstvo bi prevzela sama. Seveda pa želim najprej poudariti, da smo v naši stranki bili pripravljeni prevzeti veliko, veliko odgovornost. To je odgovornost za zdravstvo, socialo in finance. Skratka, koordinacijo nad temi tremi ministrstvi, ker samo tako smo mislili, da bi res lahko aktivno, polno, za veliko odgovornostjo sodelovali pri reševanju teh stvari. Ampak, ker so ostali koalicijski partneri bili proti temu, smo pač v nadaljevanju, če lahko rečem, vzeli z mize ministrstvo, ki je še bilo na voljo in kjer smo ravno tako prepričani, da bomo lahko naredili veliko dobrih in veliko pravih stvari za ljudi. Načeloma bi vam pripadal še en resor, če držijo tisti izračuni, dosedanji, o katerem resorju razmišljate oziroma katerega bi še vzeli poleg infrastrukture? Glejte, tako kot sem povedala, dokler stvari niso do konca rešene ali pa do konca dogovorjene, sploh niso dogovorjene in tukaj pa dajte razumeti, da ta delček, o tem delčku v tem trenutku ne želim odgovoriti, ampak tako kot pri prvem delu nismo bili problem, smo stopili korak nazaj, tako tudi v drugem delu naša stranka absolutno ne bo problem in si želimo, da je v petek Marjan Šarec izvoljen za mandatarja in da potem čim prej vložimo tudi listo kandidatov, dobimo novo vlado in začnemo delati. Kako pa komentirate današnji nastop Mateja Tonina? Predvsem je nekako namignil skozi besede glede možnih zapletov z samim rokom v petek. Torej, glasovanje mora biti opravljeno do polnoči. Vemo, da je ena točka še predtem, pa nekje 9 ur približno razprav. Jaz si želim, da se gospod Tonin zaveda, da je predsednik državnega zbora postal z glasovi sedanje koalicije in da bo svoje delo do konca upravljal korektno, brez kakršnih koli proceduralnih zapletov ali še huje izkoriščanjem poslovnika. Tako da naš skupen dogovor je bil, da je ta seja v petek in jaz verjamem, da bomo v petek prišli do mandatarja. Mene še zanima, veliko težav ste imeli vaše stranke glede sodelovanja z Levico, tako kot sodeluje, se pravi, da podpira vlado, ampak ni v vladi. Danes se je izkazalo, da ima z Levico probleme tudi opozicija, češ niste opozicija, če nekako podpirate koalicijo. Kje sami vi vidite Levico? Je to koalicijska ali opozicijska stranka sedaj? Glejte, mi smo kot petorček, če že to ime vsi uporabljamo, za Levico sklenili korekten dogovor, bistveno drugačen od tega, ki je bil prvi dan na mizi. In kam se oni postavijo, je njihova stvar, tako da jaz mislim, da ni potrebno opredeljevanje, za nas je ključno, da bodo podpirali stvari, za katere so se zavezali. To so pa predvsem stvari z področja sociale, zdravstva in še kakšnega. A vam je kdo očital, zakaj recimo niste vzeli ministrstva za zdravje ali pa ministrstva za socialo, glede na to, da ste želeli koordinirati področja, pa bi potem lahko vzeli koga od teh treh področij? Ne, ker mislim, da vsi razumejo, da če želiš reševati probleme v zdravstvu, moraš na nek način imeti vpliv tudi na ministrstvo za finance. In točno to je bil naš cilj oziroma naš namen. Za svojim dobrim poznavanjem javnih financ, problemov v zdravstvu in problemov oziroma rešitev, ki smo jih predlagali za upokojence, bi lahko kot ministrica, ki bi koordinirala te tri resorje, ne bi lahko, sem prepričana, da bi velik del težav in velik del problemov te vlade vzela na svoj hrbet in jih tudi rešila. Ampak so se pač fantje odločili drugače. Prav razumem, se v organih vaše stranke še niste dokončno odločili, ali boste sodelovali, kdaj boste to storili? To poudarjamo od začetka. Svet stranke je tisti, ki odloča o tem in
Naša želja je, da to naredimo čim prej po imenovanju Marjana Šarca, to se pravi predvidoma v tednu do 23. oziroma 24. Ko bomo imeli seveda vse končne dokumente in tudi kadrovski razrez na mizi. Vladi ne bo Dejana Židana, predsednika druge največje stranke. Kako gledate na to, da boste ostali predsedniki prevzeli odgovornost, Dejan Židan pa bo samo predsednik državnega zbora? No, da je to samo predsednik državnega zbora. Mislim, da bo v državnem zboru glede na opozicijo, ki se nakazuje, moral oddelati kar veliko, težkega in odgovornega dela. Hvala. Lepo, hvala. Lepo bote. Enako.